Pred nami je še ena lepa oddaja. Oink, oink! Mjav, mjav! Ho, ho! Pred nami je... In danes je z nami je velika ljubiteljica mačk in ostalih biti, ki si jih sama zmisli, Svetlana Makarovič! Svetlana nam je pripeljala eno prav posebno, že skoraj mitološko, pa zelo pogosto žival. Svetlana, koga ste nam pripeljali? Pripeljala sem Slovencelna. Slovencel prihaja! Kaj sam noče prit, vidim. Nič ne sliš? A go te kar pač? To ga moramo, okej? Pet, no. A si se vsaj to na... Pozdravite Slovencelna! Svetlana, kaj je značilno za Slovencelna? Poskušala sem ga dresirati. Je priden? Vse se da dresirati. Kuščar je, pse, ptiče, Slovencelna pa ne more zdresirati. Ne? Nekaj nič ne razume. Ampak imate pa piščalko, je ja, to kakšno za... Ja, samo to razume. No, dajte poskusiti. Če ga... Aha, vidim, da ima tudi zelo rad zenf. Ker, kaj ima oko lust? Ja, spet je klobaso jedi. Zenf. Je priden Slovencel? Jaz ga ne moram več prenašati. Razumem. Kaj rad počne Slovencel? Kaj rad počne? Rad spi, zelo rad bi, recimo, ubijal živali. Polhanje ga veseli. Polharje? Ja, polhanje. Rad bi pobijal polhe. Ampak zdaj, če ga jaz z bičem pritegnem, kadar bi rad polhe pobijal, takrat me ima vedno rajši. Še bolj rad? Takrat me ima preveč rad in mi gre prav na živce s to. Bolj, ko ga tepeš, rajši te ima. Kaj pa, kaj rad je Slovencel? Ja, domačo hrano, ne. Pomfrit, pa vinaršnicl, pa... Pomfri in vinaršnicl, in seveda vrstle. Vrstle ima rad, ja. Aha. Na prasec. Ja, prasec, ja. Ja, jaz ne morem več, no. No, pa čakajte, Svetlana, kaj se, kaj recimo, ga pogosto peljete na kakšne izlete, glede na to, da je tako izletniško vlečen? Ja, ga peljem, pa se takoj hitro nažre, čim vid pir enega za drugega olija v vase, če se mu tudi pozna, ne. Ne morem več. No pa se tam, počakajte. Dejte ga. Aha, rahu sadist. Mazohist. Pa se pa nastavl. Aha, to mu paše. No, slišal sem, da je, da ima rad zvonove. Ja, seveda. Ja? Ja, rekli so, da je to glasba. Glasba pravi. Ja, in bi jo pač verjel, zdaj mislil, da je to glasba in da posluša glasbo. Rad ima poniževanje? Ja. Ja? Ja. Občutek krivde? Ja, to ima že v genih, potem so mu pa še dodatno privzgojili in mu dobro dene. Slišal sem tudi, da mu dobro denejo nedelje, da ima nedelje po sebi rad. Nedelje ima zelo rad, ker takoj po maši gre lahko v štarijo. Ali pa na volišče, ne? To mu je tudi zelo ljubo. Ja, to je spada k večinskemu volivnemu telesu, ne? Zelo, pa lahko, jaz preizkusim vašo piščalko še, da vidim, kako to deluje. Ja, tako ste... Res deluje, fantastično deluje. In to na več načinov, poglej ga, no. Slovencel. A pa zna kaj posebnega, ima kakšna znanja ali je povsem brez... Jaz ga poskusila naučiti brat, ne. Najprej se začela z tem, čemu služi knjiga. Ja? Pa si ne more zapomniti. Misel, da knjiga je zato, da zno podpreš majavo mizo, ali pa da jo imajo manekenke na glavi, ki se učijo hoditi. Enostavno ne moremo dopovedati, zakaj knjiga je. In čuti zelo izrazit odpor do knjige. In hotela sem ga recimo naučiti, kdo je avtor prve slovenske knjige, pa enkrat je rekel, da Slomšek, drugič je rekel Jančar, to je brezupen. Brezupen? Ja, brezupen je. Ja. Ja, jaz ne moram več. Ja, jaz, hvala lepa torej za obisk, tako Svetlani kot njenemu hišnemu ljubljenčku, Slovencelu. Ja, ne, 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 ne
Čakajte malo. Kaj ste rekel? Jaz sem ga pripeljala k vam na eutanazijo. Eutanazijo? Čakajte, se mi ne morimo tukaj živali. No. Ja, kako da ne? Po nesreč, gospa Svetlana. Ja, pa ga dajte po nesreč. Dvo, gospa Svetlana, ne bom, apsolutno ne bom imel krvavih rok, če se zgodi nesreča, je to nezgoda, ampak... Čisto vse moram sama. Ja, kako ga pa boste? Jaz se spomnim, da je pisalo v priročniku, kako ubijaš slovencelna, ker je zelo trdoživ, ne? Aha. Ga ubijaš s tem, da mu zbudiš zavist. Zavist? Ja, pa boste poskusila, dajte. Sosed ima lepši vrt. Sosed ima večjo hišo. Sosed ima nov avto. Sej bo. Že vem, s čem ga bom zatolkla. Romski otroci so lepši kot slovenski. No, pa smo ga.